Zgornja plast je krhko testo, to smo že pripravili vse prej, da bo zdaj samo šlo, da jo sestavimo, da boste videli, kako se sestavi. Krhko testo po specifikaciji receptura ni točno predpisana, lahko se uporabi maslo, margarina ali mast, pač bela moka, sladkor, sol in to je to. Evo, prva plast je že v pekaču, mi imamo danes okrogel pekač, v katerem se potem gibanica lahko nareže na trikotne kose, drugače se pa lahko pripravi tudi v redne pravokotne pekače in se potem izrežejo kocke. Evo, že je prva plast vlečenega testa v obdelavi. Metka in Majda ga lepo razvlečeta po celem pekaču. Olje je not, ja. Evo, in prvi nadev je makov nadev, polovica pripravljenega nadeva gre v prvo plast, ker se vsak nadev še enkrat ponovi. Zelo pomembno je to, da zelo lepo ta nadev razporedimo, da so potem tudi plasti v pečeni gibanici zelo lepe, ravne, enakomerne. To imamo mleti mak in malo sladkorja in zdaj še pride polivka. Za gibanico se uporablja maščobni preliv in smetano preliv. Mi imamo oba zdaj združeno, da je malce lažje, ker v bistvu oba prideta gor, zato se lahko maščoba, ki je tudi poljubna, olje, margarina ali mast in pa kisla smetana in jajca. Evo, že se pripravlja druga plast vlečenega testa. Kot vidite, gre zelo lepo narazen. To je tudi pomembno, da se zelo lepo razvleče, da je čim bolj tanka ta plast, da testo med nadevi ni predebelo, preveč vidno. Drugi nadev sledi, to je skuta, pomešana z jajci in sladkorjem, lahko tudi vanilji sladkor. Te sestavine so vse zatehtane, da je res točno, ker potem lahko dobimo tudi takšne lepe enakomerne plasti. Po specifikaciji je to vse določeno recepturo. Tudi na skutu pride malo polivke, da bo potem dobra sočna gibanica, ko bo pečena. Je že tretja plast vlečenega testa. In sledi tretji nadev, to so mleti orehi, tudi pomešani s sladkorjem, vanilji sladkorjem. Tudi tukaj maščobni in smetanov preliv. Majda lepo poravna orehe, da bo lepa plast. Četrta. Vse skupaj je 10 plasti vlečenega testa. In še četrti nadev, jabolka. V tem času je že zelo težko dobiti dobra jabolka za dobro gibanico, ker stara so že malo takšna bolj suha, nova so še presočna in je potem premokra gibanica, tako da je zelo pomembno tudi to, kakšno kvaliteto jabolk izberemo za gibanico. To so naribana jabolka, malce ožeta, da ni preveč vlage, da ni gibanica na koncu preveč pacasta. V jabolka se običajno dodaja malo cimeta,
sladkor in seveda tudi tukaj pridata oba preliva. Tako, zdaj pa še vsi nadevi enkrat se ponovijo. Torej, sledi spet plast vlečenega testa. In spet mak, ki se drugič ponovi. Pri maku je zelo pomembno, da damo zadosti poliva, ker sam mak je suha sestavina in potem je to v gibanici moteče, če ni zadosti poliva. Evo naslednja plast vlečenega testa. Skuta. Tudi na skuto malo polivke. Pa spet vlečeno testo. Tudi zavlečeno testo je dobro, če odstoji vsaj par ur, da se lepo uleže in se potem lažje raztegne. Evo še orehov nadev drugič. Pa spet vlečeno testo. Zdaj to mogoče zgleda, da gre zelo hitro, ampak za vse te priprave je bilo potrebno kar nekaj časa. Potrebno je zamesiti krhko testo, potem vlečeno testo, si pripraviti vse štiri nadeve, tako da je s tem pekačem kar dosti dela, kar nekaj ur lahko povemo. Ko imamo vse pripravljeno, pa gre sestavljanje seveda kar hitro. Evo še jabolčni nadev, na katerega pride tudi preliv. Še jabolčni nadev, ki je zadnji, ki se drugič ponovi, lepo razporedimo. Polijemo z obema polivkama. In to je zadnji nadev. Tukaj gor damo še dvakrat vlečeno testo, torej dve plasti vlečenega testa, vmes lahko tudi premažemo malo polivke in bo naš pekač pripravljen za vpeč. Naše testo je bilo pripravljeno že včeraj, je počakalo v hladilniku in kot vidite, se zelo lepo razteguje, zelo lepo tanko pride in to je najboljše v bistvu za gibanico. Zdaj namažemo še malo polivke, da je potem to zgodaj lepo zapečeno hrustljavo in malo maščobe zraven, da ni suho. Evo in še zadnja, deseta plast vlečenega testa, katero tudi premažemo z našimi polivkami in bo pripravljen naš pekač prekmurske gibanice. Takšen pekač običajno pečemo tam nekje odvisno od pečice, ampak kakšno uro pa pol sigurno na 180-190 stopinj. Tudi to je zelo pomembno, ne samo, da jo zelo dobro pripravimo, da jo tudi zelo dobro spečemo. Ne sme se posušiti, zgoraj mora biti zelo lepo, čim bolj enakomerno zapečeno. Tudi not ne sme biti, mora biti pravo, se pravi, pravo vlaga not ne preveč mastno ali preveč vlažno. Zdaj se to testo odreže, vlečeno testo se pa drugače ne da narediti kot tako, da se potegne čez pekač in se potem odreže.
se lepo popravi okrog po robu, da nadevi ostanejo not, da nič ne izteče. Najbolj idealno je, če je pekač tako visok, kot mora biti gibanica. Pečena gibanica bi naj bila visoka 5 do 7 cm. Zgornje testo se lepo popravi not za rob, da bo vse ostalo not, da ne bo nič izteklo in da bo gibanica lepo sočna, ko bo pečena. Lahko jo še malo prepikamo s kakšnim daljšim zobotrebcem ali vilico, da se lepo prepojijo vsi nadevi, da se lepo prepeče. In to je to. In jo lahko damo v peč.